Najprej se je utrnila misel. Bržčas se je motala po glavi takratnega direktorja pivovarne in predsednika mladega hortikulturnega društva v Laškem Ivana Vodovnika že leto poprej, ko je bila v Laškem velika razstava cvetja. Ko je bila pomisel izrečena na glas, se je kot ideja ugnezdila v ušesa nekaterih uglednih ljudi v Laškem, zbranih v turističnem in hortikulturnem društvu. Naštejmo samo nekatere, ki so se vtisnili v spomin. Naprimer, predsednik turističnega društva Ignac Pernavšek, nadalje inženir Otmar Križnik, dr. Arnold Pernat in dr. Zdenko Mrmolja, Jože Majcen, Max Košar, Pavel Colnar, Marjan Zor, Peter Hrastel starejši, pa Franc Jelen in drugi. Nekajkrat so se sestali, oblikovali vsebinski koncept in pogruntali tudi ime, praznik piva in cvetja. Kaj bi bilo za Laško lahko izvirnejše? Toda vse se lahko zaplete. Idejni preblisk ni bil porojen v pravih strukturah, zato je bila pobuda sprejeta v občinskih vrhovih z nezaupanjem. Še več, z nenaklonjenostjo. Češ, ali ne zaudarja vse skupaj po švabskem Oktoberfestu. Postavljeno je bilo vprašanje, kje je v konceptu ideološki in razredni poudarek. Odnosi med duhovno materjo prireditve pivovarno in občinsko vrhuško tudi sicer niso bili najboljši. Precej neposredno so prihajala opozorila, da prireditev te vrste ne more dobiti asistence postaje ljudske milice, da ne bo mogoče dovoliti oviranja prometa po mestu, kdo se bo pri vsem tem politično in gmotno okoristil, skratka, o pojavih malomeščanščine, apolitičnosti in tako dalje. Pobudniki se niso dali zmesti. Niti so bili pripravljeni v osnovi spreminjati temeljno izhodišče, da naj bo prireditev turistična, zabavna, vesela. Vračali so milo za žajfo, da res ne bi bilo okusno s prireditve pošiljati delegacije z venci k spomeniku padlih, kot tudi ne bi kazalo prepletati veselice s političnimi govorancami. Priprave so tekle naprej in šele v zadnjih urah, rekli bi 5 minut pred 12, je nekdo od odbora pobudnikov odprl prava vrata. Načrtovana prireditev je dobila žeben in, glej čudež, naenkrat se je pojavila naklonjenost etablirane vrhuške, ki se je korporativno udeležila otvoritvene ceremonije. Morda so prav te porodne težave ukrepile starševstvo in otroka, ki je z letošnjim jubilejem 50. obletnice dočakal svojo zrelo dobo. Nasprotovanje je samo še podžgalo Laščane k enotni akciji. Veliko meščanov in okoličanov se je zagrizlo v delo in priprave, kajti takratne tehnične zmogljivosti in gmotne razmere niso bile razkošne. Zato so bile potrebne stotine rok in iznajdljivih glav, da se je praznik piva in cvetja prijel.